Odkrivamo manj znane kotičke slovenskih občin, spoznavamo zanimive sogovornike, krajevno zgodovino, etnološko dediščino in naravne znamenitosti. Dobrodošli v oddaji Zlati ključi. Ingrid vsak teden v treh oddajah išče namige in zlate ključe, na katerih so uganke za gledalce. Tri oddaje, tri uganke, tri besede, ki tvorijo nagradno geslo. Tega pošljete na našo Facebook stran in tako sodelujete v nagradni igri. Če ste pustolovci po duši in iščete idejo za izlet ali oddih, se nam pridružite v odkrivanju Slovenije. Lepo pozdravljeni v oddaji Zlati ključi. Tudi danes bomo skupaj odkrivali eno izmed slovenskih občin. Komaj čakam, da vidim, kam me bodo popeljale današnje koordinate. Pa da vidim. O, v Idrijo grem danes. Še ena zanimiva rudarska občina. O njej sem že marsikaj izvedela v svojih osnovnošolskih in srednješolskih letih, ko smo tam imeli ekskurzijo. Sem pa prepričana, da Idrija lahko ponudi mnogo več kot pa le čipke. Komaj čakam, da spoznam tudi njeno kulinariko, domačine in njihovo narečje. Dobar dan. Dobar dan, zdravo. Jaz sem Ingrid. Jaz pa Nina. In vesela sem, da sem danes v Idriji. Včasih je bilo to rudarsko mesto. Kaj pa danes? Ja, Idrija je predvsem dobro poznana po rudniku živega srebra, ki je tukaj nekoč deloval. Vsa ta dediščina rudarjenja je tudi danes upisana na UNESCO seznam svetovne dediščine. Samo mesto in pa podeželje ponuja pa še veliko, veliko več. Najbrž vsi dobro poznate tudi idrijsko čipko, ki se pri nas kleklja, in pa slastne idrijske žlikrofe, brez katerih skoraj noben obiskovalec ne zapusti Idrije. Kaj pa turizem? Se tudi v Idriji zavezujete k zelenemu in trajnostnemu turizmu? Ja, vsekakor. Tudi v Idriji vedno bolj velik podarek dajemo temu zelenemu in trajnostnemu turizmu, predvsem skozi Geopark Idrija, to je pač celotno območje občine Idrija in v okviru Geoparka imamo različne tematske poti in preko teh tudi razvijamo različne bolj butično ponudbo, butične pakete, pa kolesarjenje in druge pač aktivnosti na podeželju. Ja, tale trud za razvoj trajnostnega oblika turizma je prepoznala tudi Slovenska turistična organizacija, ki nam je podelila srebrni znak Slovenija Green Destination. Čestitke. Ja, hvala. Kje pa se zdaj nahajava? Sedaj so pa na naši interaktivni razstavi zapisane v Kamninah, ki predstavlja nekak tudi izhodišče za nadaljno raziskovanje Idrije in okolice. Kaj pa lahko tukaj vidimo? Ja, tukaj boš našla kar nekaj odgovorov na vprašanja, recimo, zakaj je cesta do Idrije tako ovinkasta, zakaj je Divje jezero Divje, ali pa kje tukaj na Idrijskem je nekoč hodil dinozaver in kje se te stopinje danes še vidijo. Prepričana sem, da ima Idrija marsikaj za ponuditi. Kaj pa predlagate, da si najprej pogledam? Ja, preden bomo šli ven na teren, boste najprej imela še eno nalogo, da boste skliklele eno kitico oziroma eno vrstico na naši boli, ki vas čaka tam zunaj, potem pa vam bomo dali namig za naprej. Hvala lepa. Okay. Moram priznati, da sem si vedno želela probati kleklat, ampak zgleda pa kar zahtevno. Ja, na prvi pogled so čipke precej kompleksne, precej zahtevne, veliko tehnik, vendar vsakdo pa gre po prvih korakih. Kako pa se to naredi? Precej enostavno, samo štiri korake si moramo zapolniti. Najprej prekrižamo srednja dva iz leve proti desni, potem posukamo iz desne proti levi oba in spet prekrižamo. To je osnovni del risa. Ampak
ker ne bova še delali risa, ampak samo kitico, bova malo poenostavile. Se pravi, zdaj bova samo posukale, prekrižale, pa malo potenemo. Zas posukamo oba, pa prekrižamo. Posukamo, prekrižamo. A bo šlo? Bo šlo. Zdaj, to je pa zelo enostavno. Torej, zasukamo. Oboje v levo. Aha, torej tako. Tako. Pa prekrižamo. Pa prekrižamo. Pa oba zasukamo v levo. Prekrižamo, pa malo potegnemo. Aha. Da, ja. Oba v levo, pa prekrižati. Tako, pa še. Ops. Postavili eno buciko, da bo držala kitica linijo, ker ne bo se držala tega papirca, ker je že malo bolj zahteven. Za kitico je dovolj, da gremo okrog bule večkrat, potem je pa to že znanje. Uh-huh. Potem se pa začne lahko že delo na takem risu. Oh. Ja. Zelo lepo ste to naredili. Hvala. Zato ste si tudi zaslužili naslednji navik. Ogled največjega lesenega vodnega kolesa. Najlepša hvala. Z veseljem. Največje vodno kolo, idrijska kamšt. Pozdravljeni. Živjo. Moj prvi namik je bil, naj poiščem največje leseno vodno kolo. Ja, v bistvu si čist prav prišla. Tole bo največje pogonsko leseno kolo, ki ga imamo v Sloveniji. Pa tudi med Evropimi, v Evropi je med največjimi. A greva pogledat? Greva pogledat, no. To je to. Ja, to je to. To je idrijska kamšt. Beseda kamšt izhaja iz nemške besede in pomeni Wasserkunst in pomeni vodno umetnijo. To je namreč, ta črpalka sama je namreč prava velika umetnija. S tem, da je črpala odvečno vodo iz podzemnih rovov, je tudi sama delovala na vodni pogon z površja. Kdaj pa so jo zgradili? Zgrajena je bila 1790. leta in je neprekinjeno delovala 158 let. Kako pa je zgrajena? Kot smo že opazili, je prvi element tole naše leseno pogonsko kolo v premeru 13,6 metra, na katero po žlebovih priteka voda na korce. Ko se kolo zavrti, je zgrajena tudi iz tega ročičnega mehanizma, na to pogonskega drogovja, ki gre vodo ravno kar 75 metrov, in pa iz navpičnega črpalnega drogovja in cevi ter batnih črpalk. Ta črpalka pa je črpala vodo iz globine kar 283 metrov. Predstavljam si, da je bila kamšt kar glasna. So tukaj delali tudi ljudje, rudarji? Tudi mene zanima, kako zelo glasno je bilo. Sigurno je šlo za kar tak mogočen hrup. Zanimivo pa je, da na kamšti niso delali rudarji kot taki, ampak običajno dva vzdrževalca. Lokalno se jim reče kumštajgarja, tudi kamštarja, ki sta pa skrbela predvsem za te vrtljive dele in skrbela, da je delovala popolno. Od kje pa je pravzaprav voda pritekla? O, Ingrid, tole pa že tvoj naslednji namik. Greva kar skupaj pogledati, prav? No, pa pejva. Vidiš, Ingrid, tole so pa rake. Gre za vodni kanal in potem v kanalu je voda iz Idrijce tekla direktno do tiste dovodne cevi, ki vodi v našo stavbo kamšti in od tam naprej seveda na vodno kolo. Se pravi, to je površinska voda, ki je našo črpalko na vodni pogon tudi poganjala. Kdaj pa so to zgradili? Ja, veš, tele rake so se pa precej spreminjale. Prve rake so bile zgrajene že v 16. stoletju, ampak so bile lesene, niso bile takšne, kot jih videva zdaj. Zdaj pa je tukaj, kot vidiš, tudi začetek krajinskega parka Zgornja Idrijca. Vidim pa, da je ta pot zelo zelena. Je verjetno se dosti spremenila od takrat, ko je tukaj obratoval še rudnik, a ne?
No, Ingrid, jaz mislim, da je predvsem veliko bolj zelena, kot je bila. Veš, rudnik živega srebra je precej vplival tudi na okolje. Zdaj pa tukaj poteka naravoslovna učna pot in je tudi priljubljena točka obiskovalcev. Tukaj lahko v različnih letnih časih vidiš ogromno zanimive lokalne flore. Le ena izmed njih je recimo bunika. Si že slišala kdaj z kranjsko buniko? Ne. No, boš mogla priti tam okoli aprila. Zdaj pa moram poiskati svoj naslednji namig. O, Ingrid, mislim, da te ta tvoj naslednik namig čaka pa nekje v brakah. Hvala, najboljš, da ga kar poiščem. Prav, Ingrid. Takole pa sem našla, tale moj naslednji super namig, da vidva, kaj pravi. Zagotovo sem globje od 160 metrov. 160 metrov. Ja, boš mogla pa kar nadaljevati po tej lepoti. Kar naravno spojdi, pa boš najdla. Najlepša hvala za vse, upam, da se še kdaj srečamo. Jaz tudi, hvala. Adio. Adio. Pozdravljena. Pozdravljena. Je to jezero več kot 160 metrov globoko? Ja, prav ste pršeli. Ja. V bistvu v podzemlje se nadaljuje rov, skozi katero potem voda doteka v divje jezero in res je globok več kot 160 metrov. Zakaj pa ima to jezero ime divje jezero? Ja, danes kaže sicer svojo mirno podobo, vendar pa je v času obilnih padavin v njegovem zaledju popolnoma drugačno. Takrat iz tega potopljenega podzemnega rova bruhajo ogromne količine vode v jezero in takrat v bistvu tudi rečemo, da jezero bruha. Pa je dobro raziskano? Ja, jezero je sicer dobro raziskano, potapljači so ga raziskali do globine 160 metrov, kar je v bistvu tudi trenutno na mejah človeške zmogljivosti. Je pa jezero potem podzemni rov nadaljuje še naprej v podzemne globine. Tudi kakšna jama tukaj okrog? Jame, seveda smo na kraškem območju, tako da so tudi druge jame in pa brezna tukaj naokoli. Ja. Je tukaj tudi kakšno posebno rastlinje okoli? Ja, divje jezero je v bistvu tudi botanična lokacija, kajti tukaj se tudi na primer v poletnih mesecih zadržuje precej hladen zrak, zato tukaj uspevajo tudi bolj alpske rastline. Omenim naj na primer kranjski jeglič, ta ga je prvi tukaj opazil Johannes Antonius Coppoli, to je bil zdravnik, ki je služboval v 18. stoletju v Idriji. No, sicer takrat ni prepoznal svoje vrste, jo je pa kasneje prepoznal prav tako zdravnik Baltazar Ake. No, ta je potem kranjski jeglič poslal Žakenu, takrat vodilnemu botaniku na Dunaj. Ta ga je pa poimenoval kranjski jeglič, seveda po deželi najdbe po Kranjski. Je to jezero tudi kakšna umestna postojanka kolesarskih poti? Ja, v bistvu za kolesarenje je zelo primerna pot po krajinskem parku. Zelo, zelo taka simpatična obvodi, senčna pot. Sicer je pa divje jezero urejeno že v 60-ih letih kot prvi muzej v naravi. Urejena je bila krožna pot okrog jezera, nekaj interpretacijskih tabel. No, zadnja podoba jezeru je bila pa leta 2010, ko je bil urejen tale razgledni plato in preurejene so bile table. In takrat tudi zaradi varnosti pot okrog jezera ni več dovoljena, si ga je pa možno ogledati lepo z dveh strani. Sedaj pa moraš najti svoj prvi ključ, čakate na poti proti reki Idrici. Najboljš, da kar grem poiskat. Evo, našla sem ga. O, bravo. Da vidiva, kaj pravi. Pozdravljena. Tokrat ti bom povedal še kakšno zanimivost o Idriji. Si vedela, da je pred 220 milijoni let okoli Idrije hodil dvonožen plazilec?
Za seboj je pustil odtise, ki se jih lahko dotakneš. Takrat razen kuščarjev ni bilo večjih kopenskih živali. Verjetno je, da je bil predhodnik dinozavrov, ki so se takrat začeli razvijati. Tokrat verjetno ne boš imela časa, da bi si jih ogledala, ker se moraš zdaj naprej z muho v vodi spopasti. Tole je še moje vprašanje za gledalce. Kako imenujemo trd okrogel predmet, ki nastane v lupini školjk in se uporablja za nakit? Kje pa bi se morala spopasti z muho v vodi? Ja, najbolje je, da se odpraviš naprej po kolesarski poti do četrtega žonfa. Najlepša hvala. Tako, za mano je prvi dan raziskovanja občine Idrija. Že zdaj sem prepričana, da se sem splača prideti na večdnevni oddih. Jaz pa sem se naučila osnov kleklanja, videla vodno kolo in spoznala divje jezero. Že zdaj sem navdušena in komaj čakam, da vidim, katere dogodivščine me še čakajo. Se vidimo jutri in nasvidenje.